ljubljanski državni praznik v torek 25. aprila je bilo po covidnem obdobju prvo, sicer tradicionalno, vse tržaško romanje v eno župni v Sloveniji. 100 slovenskih vernikov z 8 dušnimi pastirji, z 2 avtobusom, prejšnja leta tudi s 5, je poromalo k znameniti in obnovljeni gotski cerkvi v Šentrupertu na Dolenjskem. Ogledali so si še stično in pleterje. Vsak avtobus je imel popodanski program različen. Romanje je v Šentrupertu gostil župnik Jakob Trček, salezijanski sobrat škofovega vikarja za Slovence v tržaški škofiji in župnika na romarskem repentabru in tudi voditelja romanja Antona Bedenčiča. Mašo je ob sodelovanju in petju romarjev z orgelsko spremljavo ter somaševanju njihovih duhovnikov daroval upokojeni škof Andrej Glavan. Ob koncu slavja je župnik Jakob Trček tudi predstavil zanimivosti in pomen Šentruperske cerkve ter župnije nekoč in danes. Dragi duhovniki, vidim tudi redovnice, dragi bratje in sestre, kot sem že omenil, prišli ste v Šentrupert v eno izmed lepših gotskih cerkva v Sloveniji iz leta 1463. Pred njo je bila že starejša, točno 300 let prej, 1163, ki jo je, kot sem rekel, dala povidati svet koroška kneginja sveta Ema. Tudi zavetnik sveti Rupert kaže na ta koroški ali tudi salzburški vpliv. Šentruperski župnik, ki so imeli velik vpliv na tem koncu Dolenjske, saj je šentruperski župnik bil 1493 med ustanovitelji novomeškega kolegijatnega kapitla, katere 530-letnico smo praznovali prav minulo soboto. Slovesnim simpozijem in pa slovesno bogoslužjem v stolnici. Če smo že pri teh povezavah, naj omenim tudi povezavo z nadškofijo v Gorici. Njen prvi nadškof Atems je bil predtem novomeški prošt. Ko je postal goriški nadškof, je ohranil bogat, kar je bilo takrat v običaju, bogat novomeški benefici, čeprav je potem pozneje ba je dobil od goriških grofov bogate posesti v Brdih in okolici, takrat pa je rekel, da ne bo mogel preživeti v Gorici, če ne bo ostal novomeški prošt z njegovim beneficijem. Lepo torej pozdravljeni v Šentrupertu, mesto, kjer je bil do leta 2011 pokopan mučenec blaženi Alojzij Grozde. Tu je bil namreč pokopan. 2011 smo ekshumirali njegove zemeljske ostanke in jih prenesli v Marino, naše škofijsko-romarsko svetišče na Zaplazu, kjer ima svojo kapelo in je nekako bližje večjemu številu ljudi. Takrat smo ekshumirali te svete ostanke, relikvije, profesor Balažic je to pravil strokovno in potrdil, da so ekshumirali vse kosti, da so vse ohranile, prav vse kosti. On kot dober poznavalec, anatom. Sam sem bil kot krajevni škof uradno navzoč v imenu celotne 15-članske komisije. Pri tej ekshumaciji, ko mi je dal v roko lobanjo in mi jo pokazal v zadnjem delu mesto, kjer je bila strelna rana, je rekel, tu je bil ustreljen. Po mučenju in zasliševanju so ga z zadnjimi močmi odgnali pod bližnji Mirenski grad, tam tu prva
župnija sosedna Mirna, in ga ob potoku ustrelili. Čez malo manj kot dva meseca so ga našli otroci pri nabiranju spomladanskih zvončkov, to je bilo, mislim, da je konec februarja. Zaradi bojazni pred domačini so ga namreč odnesli tu, v bližnji Šentrupert, ki je bil veliko že takrat, veliko bolj veren, Mirna pa izredno liberalna že takrat in še danes. Od leta 2011 so njegove relikvije v posebni kapeli v Marijinem romarskem svetišču na Zaplazu. Zaplazu, ki je nastal, to svetišče nastalo romarsko nekako hkrati z romarskim svetiščem na Brezjah, skoraj istočasno. Blaženi Alojzij Grazdi je ena od številnih potrditev Jezusovih besed, da kdor izgubi svoje zemeljsko življenje zaradi njega, ga bo našel. Našel pri njem učitelju in odrešeniku, ki ga bo sprejel v svojo ustajensko blaženost. Našel pa bo tudi ga tukaj na zemlji, kajti njegova mučeniška smrt je razkrila njegovo plemenito srce in dušo, razodila njegovo svetost bratom in sestram v cerkvi, domači, krajevni in praktično že tudi vesoljni. Začeli smo ga občudovati, mladi kristjani so si ga vzeli za svojega priprošnika in vzornika, ki mi je za zgled, kako naj sredi različnih težav in preizkušenj, ki jih doživlja prav vsak človek v takšni ali drugačni obliki, postane in ostane za vsako ceno zvesti Kristusu, našemu edinemu odrešeniku, ki je naša pot, resnica in življenje. Tudi apostol Peter nam je v današnjem berilu spregovoril na praznik mučenca, evangelista Marka. Bog vse milosti, ki vas je poklical k svoji večni slavi po Jezusu Kristusu, ki nas bo po kratkem trpljenju sam popolnil, utrdil in okrepil in postavil na temelj. Alojzij Grozde je bil ubit zaradi Kristusa. Ni se hotel pridružiti kakršnikoli ali proti revoluciji ali pa kamorkoli, ne. Ker so ga vzgajali tako, da kdor bo za meč prijel, bo z mečem pokončan, kot je Kristus sam rekel. Bil pa je član katoliške akcije, to je res, in velik žastilic Matere Božje in zlasti Evharistije. Spomin v našem še vedno torej živi pri svojem stalnem gospodu in živi v naših srcih, v našem spominu, v našem občudovanju, v našem posnemanju njegovih kreposti, kar je smisel češčenja svetnikov. Postal je vzornik izbire pravih vrednot, kar v sodobni potrošniški miselnosti nikakor ni lahko in enostavno. Leto se Alojzija Grozdeta spominjamo, zato vam tudi to govorim, ne le, ker je bil tukaj pokopan, ampak ob stoletnici njegovega rojstva in ob 80-letnici njegove mučeniške smrti, rojstva za nebesa. V soboto 28. maja pripravljamo večjo slovesnost, ki jo bo ob somoševanju škofov in duhovnikov vodil metropolit ljubljanski nadškof Stanislav Zore. Alojzij Grozde je bil velik častilec Evharistije. Čeprav mlad je zares vzel Jezusove besede, da je on kruh življenja. Zato je ponavljal velikokrat,
da je Evharistija sonce njegovega življenja. To sonce mu je dajalo moč in energijo, da je prestal vse preizkušnje. Najprej kot sirota, ki sprva ni kot nezakonski otrok smel živeti pri materi, ker ga očim ni hotel, ni maral. Na dan njegove mamine poroke so ga zaprli v svinjak. In potem veliko krat hotel k materi, ki ga je imela sicer rada, pa je moral nazaj. 6-7 kilometrov daleč je šel kar peš sam otrok, 4-5-letni, 6-letni, hrepenel po materi, pa ni smel biti. In potem je bil pri starem očetu in pri stari mami in pa pri teti. Očim ga je sprejel šele, ko se je uveljavil kot zelo nadarjen dijak v Ljubljani, bil vse skozi odličnjak, dober športnik tudi in pevec. Prosimo tega mučenca, našega tukajšnjega, tako rekoč rojaka, ker je bil blizu doma, tu od Šentruperta je mogoče 10 kilometrov, kjer je rojen in njegova hiša, kjer je bival, rojstna hiša, je danes smo jo obnovili kot zanimivost. Preprosta kmečka hiša, taka skromna, s črno kuhinjo in tako. Pa vendar je danes nekateri romari, vsako leto imajo tudi peš romanje do te hiše tam. Prosimo tega mučenca, prosimo ga, naj nam izprosi, da bomo sredi preskušeno stali zvesti Kristusu. Izprosi nam, blaženi Alojzij, dobrih družin, saj se je tako rekoč večino življenja si moral boriti se sam, brez podpore staršev. Izprosi nam tudi duhovniških poklicov, ki jih že enako manjka, ne le pri vas na Tržaškem, ampak tudi že v Sloveniji. Ko sem bil jaz posvečen pred 50 leti, nas je bilo tista leta vsako leto 50 novomašnikov. Zdaj pa je ena ali pa dva ali pa tri. Prosimo torej, da bi znali ostati zvesti in se boriti, izprosili nam torej tudi duhovnih poklicev, saj je on sam, to se je zapisal v zadnjih duhovnih vajah pred smrtjo, da želi, da bo njegova pot šla pred oltar. In ti verzi so uklesani tudi pod oltar, v kapeli na zaplazu. Moja pot bo vodila pred oltar. Prosimo torej za nas vse, da bi ostali zvesti v veri, za dobre družine in pa za nove duhovne poklice.